V središču Ajdovščine se nahaja hotel in kazino Gold Club. Tu boste lahko za miren počitek koristili sodobne urejene sobe ali apartmaje. Njihova restauracija daje podarek srbski kuhinji, to je tudi pizzerija z velikim notranjim prostorom in letnim senčnim vrtom. Imajo svojo pivovarno, kjer varijo svetlo in temno pivo. Za goste željne adrenalina pa je vsak dan odprt kazino za igre na najnovejših igralnih avtomatih. Osebje hotela in kazinoja vabi tudi vas.